V nedeljo 27. marca so že 94-tič podelili filmske nagrade Oskar. Letošnja podelitev v gledališču Dolby v Hollywoodu je bila nekaj posebnega za gluho skupnost, saj je ta prejela kar 4 nominacije. 3 za film Koda in 1 za film Audible, v katerem je glavni igralec gluha oseba. Audible je bil nominiran za najboljši kratki dokumentarni film. Njegov ekskluzivni producent pa je gluhi Neil DiMarco. Poglejmo, kateri letošnji nominiranci so prejeli Oskarja. And the Oscar goes to... Oh. No, not Minari. Ja, res je. Na burni prireditvi, ki jo je popestril Will Smith, je bila podelitev zelo uspešna tudi za gluho skupnost po vsem svetu. Film Koda so nagradili s kar 3 Oskarji. Za najboljši film, najboljšo stransko vlogo in najboljši prirejeni scenarij. Troy Custer, ki je upodobil ribiča Franka Rossija, je postal prvi gluhi igralec z osvojenim Oskarjem. In šele druga gluha oseba, ki je po letu 1987 prejela Oskarja. Troy Custer je na odru izjavil, da je res neverjetno, da stoji na tej poti. In na koncu nagrado posvetil skupnosti gluhih, skupnosti Koda in skupnosti invalidov. To je naš trenutek, je še dodal ob prejemu Oskarja.